Nekaj prvih podatki do starta je bilo 70 šansov, Renato Vidar v prvo ekstra Aha, tudi stari eskorti znajo drisati. Zdaj Dana je že pripravljen na startu, Mitrovici Vencer. Tudi Dana je bilo nekako potrebno. Zdaj pa Gerd Zompak. In Ulrich najhitrejšim je po tem času sedec Klaudija Senica. Sedec Klaudija običajno v začetku. 27. Vane Reginger. Na peti izi. Robert Fritzl, ja bi dojt kad je to osobka, tako je zanim. Так, ну и мать.